naša svetniška skupina je bila proti vsakršnemu zvišanju položnic, ne samo tistih za naprej, temveč tudi tistih za nazaj. Zato nismo zadovoljni s tem nekakšnim kompromisarskim predlogom, da se to delno, se pravi, ta primankljaj komunale pokrije iz občinskega proračuna. Na zadnje, številni projekti so v krajevnih skupnostih zaželjeni, so v teku in verjetno se bo ta izpad, ki bo povzročen zaradi subvencioniranja cen vode, poznal tudi pri nekaterih lokalnih projektih. Mi smo prepričani, da bi morala vso to tako imenovano zgubo, za katero verjamem, da ni pravzaprav zguba, ampak da obstajajo rezerve, da bi morala pokriti komunala Brežice iz svojih notranjih resursov. Ne nazadnje je to razvidno tudi iz njihovega poslovanja, imajo hčerinske firme z visokim prometom, s katerimi niti sami ne znajo pojasniti, kaj bi. Tako da upam, da se to ne bo več dogajalo, da zvišujejo cene vodarine na položnicah občank in občanov. Ne, nismo zadovoljni. Lejte, mi zagovarjamo tezo, da mi smo ne nazadnje, ta občinski svet je lani avgusta povišal cene vode, in današnje povišanje cen, če tudi je nekoliko manjše od predvidenega, je bilo popolnoma nepotrebno. Zaradi tega s tem nismo zadovoljni in smo tudi glasovali proti.